pogajanjih obstaja več različnih stilov ali pa strategij, ne? In čeprav bomo mi seveda govorili največ o sodelovanju, ne, kot nekem osnovnem pogajalskem stilu, ne, se pa včasih zdi, ne, da pogajalci, ki so tišasti, nesramni, agresivni, ne, silni, ne, dosežejo več. Ne. In res je, včasih sodelovanje ni najboljši način. Ne. Včasih se je treba izogniti, včasih je treba skleniti kakšen kompromis, včasih se je treba ukloniti, prilagoditi. Včasih je pa treba tudi biti malo tišast. Včasih je treba tudi zelo jasno postaviti svoje meje. Ne. Sploh takrat, kadar se stvar mudi, kadar je neka strokovnost in nujnost, hitrost odločitve bolj pomembna kot zadovoljstvo vseh vpletenih. A ne? Seveda pa tako pogajanje z pozicije moči, z pozicije kontrole, a ne? Lahko povzroči, da druga stran, da se bo nekoč v neki točki hitreje umaknila iz sodelovanja, kot bi se, če bi prišli do neke rešitve skozi sicer bolj dolgoročen, včasih tudi bolj naporen proces sodelovanja.